Pogovor o. Spoštovane poslušalke, spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V Katoliški cerkvi obhajamo pepelnično sredo. Z njo vstopamo v postni čas, 40-dnevno duhovno pripravo na praznovanje velikonočnih dogodkov. Ker smo v svetem letu, smo še posebej povabljeni, da se usmerimo k resnični izpolnitvi v dosegu cilja, ki je, kot je v tokratnem pastirskem pismu vernikom Ljubljanske nadškofije med drugim poudaril ljubljanski nadškof metropolit Stanislav Zore, vstati s Kristusom. Zato je pomembno tudi pravo izhodišče, je dodal. O tem bo tako tekla beseda v današnji oddaji Pogovoro, v katero smo povabili narodno delegatko za sveto leto, sestro Boženo Kutnar in duhovnika, župnika v Idriji, biblicista magistra Marka Rijavca. Ob koncu pa se bomo na kratko povezali še s Florido v ZDA, kamor smo poklicali pravnika in ekonomista, ki želi pričevati, kako biti Jezusov učenec v različnih življenjskih okoliščinah, doktorja Petra Miloniga. Z nami podelil nekaj svojih misli. K spremljanju programa Radia Ognjišče v tej uri vas lepo vabim Helena Križnik. Zdaj pa v studiu izrekam dobrodošlico obima gostoma. Pozdravljeni, sestra Božena Kutnar, gospod Marko Rijavec, dober dan. Dober dan. Dober dan. Tako kot sveto leto, v katerega smo vstopili na sveti večer preteklega Božiča, je tudi postni čas romanje. To je ob začetku teh velikih duhovnih vaj vse cerkve, kot je postni čas imenoval papež Leon, spomnil ljubljanski nadškof metropolit Stanislav Zore. Romanje proti cilju, ki je torej velikonočno praznovanje Gospodovega vstajenja, kot je še dodal, začenjamo z današnjim spokornim znamenjem blagoslovljenega pepela na glavi. Sestra Božena Kutnar, kakšen je pomen tega obreda? Pepel je produkt ognja in lesa. Vemo, da duhovniki oziroma mežnari ponavadi sežgejo lanske oljke, ki so ostale od cvetne nedelje, in potem iz tega naredijo pepel. Pepel je v bistvu sad tega očiščujočega ognja. Ogenj je tudi podoba svetega duha, nečesa, kar očiščuje nas, in zato ima tudi ta pepel nek očiščujoč učinek pri bogoslužju, ko nas duhovnik zaznamuje znamenjem križa. Na nek način nas spomni, da smo prah in pepel. Ko je Abraham prosil Boga za usmiljenje, je rekel: jaz, ki sem prah in pepel, te prosim. Se pravi, smo iz prahu zemlje, iz tega sveta, hkrati pa tudi res ta minljivost, grešnost, končnost. In je ta obred v bistvu povabilo k spokornosti, skesanosti, k temu, da bi se usmerili k tistemu, ki pa ima izvir življenja, da bi potem na koncu tega potovanja dejansko imeli izkustvo, da iz tega pepela pa lahko vstanemo spet v življenje, ne sami, ampak v moči Kristusa. To je nekako ta notranja vsebina tega obreda in potovanja proti veliki noči. Križ, ki ga duhovnik med obredom pepelenja nariše na naše čelo, spremljajo besede: pomni človek, da si prah in da se v prah povrneš. No, ob podelitvi pepelnatega križa lahko duhovnik reče tudi: spreobrni se in veruj evangeliju. K čemu nas vabi? Kaj nam želi sporočiti? O čem naj bi ob tem razmišljali, gospod Marko Rijavec? Zelo dobro vprašanje, ki si ga moramo postavljati pravzaprav verjetno cel postni čas. Kaj pomeni tu spreobrniti se? Je, mislim, da je tako zelo osebno vprašanje za vsakega od nas, ker mislim, da je spreobrnenje prav dobesedno osebna naloga, ki jo vsak razume po svoje. Ker pač imamo vsak svoje težave, vsak neka svoje suženjstva, in mislim, da je prav tu, da človek spozna, kaj je to, in potem se poskuša s pomočjo Kristusa in evangelija in Božje milosti, ki je, se mi zdi, v tem času še posebej močno prisotna, res od tega osvoboditi in začeti neko novo življenje. Se pravzaprav za to gre, Lepo, kakor je sestra Božena že povedala, da začnemo, zame tudi ta pepel pomeni konec nečesa starega in začetek nečesa novega. Ko nekaj sežgemo, imamo prostor, imamo spet priložnost, da začnemo drugače, kakor smo gradili poprej. Zakaj pravzaprav obhajamo postni čas, sestra Božena? Kaj predstavlja v življenju cerkve? Zakaj pred praznikom, ki nas spominja na največji čudež in temelj naše vere, to je na Kristusovo vstajenje od mrtvih, potrebujemo to obdobje intenzivne duhovnosti?
Prav tako je, kot ste rekli, gre dejansko za pripravo na veliko noč. Če hočemo nekaj tako velikega, kot je velikonočno tridnevje, velikonočna skrivnost obhajati zares, moramo na to pripraviti svoje srce. To je že v Stari zavezi bilo utemeljeno in vidimo veliko v bistvu teh zgodb v Svetem pismu. 40 je eno tako število, zelo pomenljivo, 40 dni, 40 let, Izraelci v puščavi, je potreben en čas. Središče dejansko celega cerkvenega leta je velika noč. In če jo hočemo zares obhajati, je potrebna ta priprava. Ampak se mal čudimo mogoče, ker je postni čas tako zaznamovan, bi rekli, z odpovedjo, z askezo, s premagovanjem, s preobrnenjem, s tem, da gremo preko sebe, ven iz sebe, da se usmerimo k drugim, k Bogu. Zakaj? Zato, ker v velikonočni skrivnosti ni samo vstajenje, ampak mi moramo nekako priti do tega velikega petka. Velik petek je pa nekaj, kar se nam upira. Križ, trpljenje, nekaj, kar težko sprejmemo. Ampak se mi zdi, da je postni čas tudi v zgodovini cerkve je bil namenjen temu, da so se katehumeni pripravili na krst. In na nek način je še danes to v ospredju, kako se mi v postnem času ponovno očistimo, kako ponovno pridemo v stik s to našo resnico, s tem Božjim življenjem, ki smo ga prejeli pri krstu, da bi se očistili vsega tega balasta, vse te sebičnosti, egoizma, ki je v bistvu bistvo greha. In da bi potem preko tega mi zmogli na velik petek prepoznati v križu Božjo ljubezen, vrhunec ljubezni. Mi se dejansko cel postni čas učimo, da ljubezen ima znamenje križa, da je zaznamovana s križem, da ljubezni ni brez trpljenja, da bomo potem na križu na velik petek zmogli prepoznati največjo ljubezen, v tem križu, glejte, les križa, na katerem je zveličanje sveta viselo. In preko križa gremo k vstajenju. Zelo podobno, kot smo že prej rekli, iz pepela, da vstane nekaj novega. Tukaj je v bistvu ta pot. Zato rabimo pripravo, da bomo zmogli prepoznati Kristusa, odrešenje in skupaj z njim vstopiti v to novost. Gospod Marko Rijevec, vi ste tudi magister biblične teologije. Sestra Božena je že nakazala nekaj povezav s postnim časom, ki jih najdemo v Svetem pismu in tudi, da ta številka 40 ni naključje. Seveda. Pravzaprav ta izvira iz teh 40 dni je podlaga Jezusovega posta pred začetkom njegovega oznanjevanja. 40 je sploh ena taka zelo dobro zaokrožena številka. Vsi govorijo, da pravzaprav tudi če gledamo izven religijskih okvirov, je tudi ena taka res zelo polna številka, tudi kar se tiče obdobja. Malo več kot en mesec je ravno tako, bi rekli, taka dobra preizkušnja, da se vidi človek, kakšen je res v resnici. Ker mi, recimo, kakšen dober teden, 2 tedna mi lahko skrivamo za maskami, tudi svoje odpovedi, tudi smo zelo navdušeni in zagrizeni, ampak pol po tistih 2-3 tednih moče se začnejo pa prve krize, in takrat se pravzaprav pokaže, kaj je težava pri nas oziroma katere stvari bi morali malo poštimati. Takrat se pokaže, recimo nekje na sredini postnega časa tudi, zakaj pravzaprav pri tej o naši odpovedi v resnici gre.